Beta, da vai a voi verso prima. Pa vabim najprej na oder pred prvim pozdravom, Jeno Kupis. Zavoda Ivana Cankarja Vrhnika pozdravljam vse vas, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, ki ste nocoj zašli v ta začarani gost, skrivnostni drevored, ki je čez noč zrastel v galeriji našega Cankarjevega doma. Tu nas je prav s tako čarobnim kosom lesa, violino, pozdravila mlada umetnica Lena Kupis, učenka 3. razreda glasbene šole Vrhnika in na klavirju Kaja Stražar. Še posebej pa pozdravljam nocojšnjega gosta, arhitekta, rezbarja, pisca, misleca, vsestranskega umetnika Marjana Vodnika iz Domžal. Drevesa in ljudje so sopotniki od pamti veka dalje. Človek je postal kulturno bitje tudi z lesom. Z obdelavo lesa je ustvarjal temelje civilizacije. Prav na Ljubljanskem barju, na starih gmajnah v Verdu, so arheologi odkrili najstarejše kolo na svetu, izdelano iz jesenovega in kostanjevega lesa, staro vsaj 5200 let. V strugi Ljubljanice so nedaleč stran našli tudi ost sulice iz lesa Tise, ki je sejala pogubo pred približno več kot 40 tisoč leti. Ni torej nenavadno, da je človek do dreves vzpostavljal že nekdaj skrajno spoštljiv odnos. Vsem starim ljudstvom je bila lastna vera v bogove, demone, duhove, ki bivajo v žilah, koreninah, krošnah, deblih, plodovih dreves. Ti so skrbeli za vse dobrine, ki jih potrebujemo. Slovanska beseda za najdragocenejše od njih, za zdravje torej, še danes prihaja iz drevja, zdravje drevje. Pod drevesi so stari Slovani urejali življenje vaških skupnosti, častili so breze, hrast naj bi bil perunovo drevo, pod rajsko jablano poseda kresnik. Slovenci pa smo še posebej navezani na lipe. Nekoč smo iz lipovine razlali malike, lipove bogove, še danes pa, ko se kaj posebnega zgodi, posadimo lipo. In končno predajam besedo Marjanu Vodniku, človeku, kakršnih danes ni več veliko.
še zna prisluhniti naravi in se pogovarjati z njo. Medtem, ko z letom ponovno oživlja podrta drevesa, mu ta še petajo o sebi, o krajih, kjer so rasla in ljudeh, ki so postajali v njihovi senci. Marjan, prosim. Ne bo nič problem, če vam tole malo dol. Če že itak ne žena rekla, pa manj govor, ker včasih že malo nekaj pozabaš. Najprej bi se najlepše zahvalil organizatorju te razstave za povabilo in pa oblikovalki vabila, ker je nekje zadela tisto mojo bit življenja. Že kot otrok sem bil otrok narave, starši nisem kol vedel, kje me imajo. Nekaj imate itak v obilih napisan mene, ampak takrat se je začela ta ljubezen do dreves in skratka do narave. Čim starejši sem, pa ugotavljam, da mi drevesa sporočajo vse življenje in čim stari sem, so sporočila vedno močnejša. Zame je drevo organizem, živ organizem, ki ne ubija zato, da preživi. In živ organizem, ki raste iz zemlje v nebo. Zame en naslov enega mojega klesanja je tudi energija in sporočilnost dreves. Energijo lahko zaznate, če se slabo počutite, pa se približate kakšnemu drevesu, pa vam bo pomagal iz tistega problema. Jaz v moji zgodovini, ki je v javnosti nastala leta 2000, ko sem šel prvič med ljudi, ugotavljam, da sem uspel tudi med ljudmi ustvariti en odnos do dreves. V cerknem sem jih učil klesati z cerkniške maske in na to učenje je prišel tudi takratni župan in v cerknem je nastal prvi gost, njegov gost, v katerem ima okrog tisoč let staro tiso in še druga stara drevesa. In ta gost je odprl ljudem, da si vsak lahko zbere svoje drevo in hod k njemu meditirati. Zdaj pa, če grem pa še na to, kar sem predstavil tle na vrhni, ki bo ugotavljam lahko samo to, da so praktično vse stvari, ki so tukaj, razen mogoče dveh, treh, kjer je bila osnova moja ideja, nek dvogovor med deblom drevesa in menoj. Najraje klešem v les, da mi les izroča svoja doživetja in svoje razmišljanja, najdem v tistem delu debla. Včasih me sprašujejo, če je kaj zalepljen ali kaj dodan. Vse je samo deblo drevesa, kjer samo odklešem tisto, kar mu pač moram odklesati. Vse ostalo ostane tako, kot je. In po izročilju naših prednikov, da so les ščitili z čebeljim voskom, sem ugotovil, da je to najlepša zaščita, namreč vosek se topi v terpentinu, ki je tudi naravnega izvora. In ko vosek postane tekoč, je potreba les samo premazati s to raztopino in postaviti na sonce. Terpentin shlapi, vosek se upije. In to je edin premaz lesa, ki omogoča otipanje različnih vrst lesov. Tukaj jih lahko potipate, namreč
Jaz pravim, da je treba les tudi čutiti, da se ga dotaknemo. In kaj lahko vtipate 28 različnih lesov, med temi 33 eksponati. Jaz imam doma v plesanih vsega skupaj preko 70 vrst lesov. In že ta doživljanja v deblih dreves so me morala po svoje oblikovati in zato to vidite, to, kar je na razstavi. Ne vem, če bi še kaj dosti govoril, zdi se mi, da smo s sedanjim načinom življenja ljudje čist preveč pohlepni, da se čim preveč želimo in ker imamo toliko želja, ne moramo biti srečni. Ne samo eno lastno izkušnjo ugotovitve, kako se umre in od takrat živim samo za to, da sem vesel, da lahko še vstanem iz postelje zjutraj in da grem večer spat. Vse ostalo imam pa kot darilo in posebnih želja sploh nimam, ker ugotavljam, da čim imaš posebne želje, ne moreš biti čisto popolnoma srečen. Morda vam bo to eno vodilo za življenje. Zdi se mi, da imamo vsega preveč. Kot otrok sem bil bos od spomladi do snega. In zato se mi ne zdi nič, da mi je takrat kaj manjkalo. Vse, kar imam danes, pa ugotavljam, da kar imam, ker sem ustvaril, da je po svoje vsega preveč, da tega sploh ne rabim. Pa srečno. Hvala, Marjan. Včeraj je bilo 10 let, kar sem na odprtju takratne Marjanove razstave Polnost praznine v lesu razkrila še en detalj iz življenja starih Slovanov. Kadarkoli je na svet privekal nov zemljan, so posadili zanj drevo. In to je raslo skupaj z njim in živelo ob njem kot neka bratska energija. Marjana Vodnika spremlja skozi življenje nešteto dreves, živih in oživljenih. In ob novem desetletju, v katerega je včeraj vstopil z razstavo pri nas, mu izrekamo iskrene čestitke. Treba kaj dosti čestitke, pravim čestitke, da si še sploh živ. To stoji nekaj. Jaz pravim, da boš imel tok časa, dokler nam je to dano in da ne določen. Da hodimo po tirnicah od cel življenja. Od tega sem prišel in zato se preveč nasakiram, ker vem, da ne morem kaj dosti levo ali pa desno, ampak čaka, kaj bo. Hvala. Torej, če ne prej, se vidimo čez 5 ali pa 10 let. Upam, da ne z mano. Ja. Če se vidimo, se vidimo s tabo. Torej, vabim na oder še učenko 6. razreda violine Kristino Nahtigal, ki jo bo zopet spremljala mentorica Kaja Stražar. Mentorica obeh mladih violinistk iz glasbene šole Vrhnika pa je Veronika Brecelj. Thank you.
glasbeni šoli Vrhnika. Hvala oblikovalki Mileni Oblak Erznožnik za tenkočutno oblikovano vabilo. Dragi gostje, razstava je odprta. Ogledate si jo lahko do 18. oktobra in seveda v primerni razdalji medsebojni tudi danes. Zahvaljujemo se vam za upoštevanje ukrepov, ki jih od nas terja ta čudni čas, in kmalu nasvidenje. Upajmo, da čim prej polno številno in brez mask. Lahko noč. Les palme. Ja. Tipičen za les palme so te bele, te temne pikce noter, ne, v lesu. To je ene vrste palma, na drugi strani pa druge vrste palma, ki je pa pol razložil. Ta pa predstavlja... Korona pomlad je naslov. Korona pomlad. Tako je prišla, ker smo še rožce sadili s pomlad, nismo vedeli, kaj bo. Sem to korono pomlad naredil zdajle, da se je pojavil. To je pa že nadaljevanje korone, ima pa les slive. Korona sliva. Sliva, ja. Korona ima več obrazov. Posledice so pa vidne, da so glavnem oči zaprte. Ne? To imate pa drug obraz, je pa na desne. Še malo obrno, tako da bo bolje še, ne? Roko brez. Ta se pa že smeji. Zameš na umno meljevo. Fino. To je les Mirabele. In tukaj je ena tipika, veter včasih obrača drevesa v neko v levo ali pa v desno. V tem primeru je drevo levo sučno bilo. Je tudi deblo, ker ga je krošno vrtil v levo. To je tako godo, ko je levo pa desno sučno. V naših prednikov je značilnost izročilo, da so levo sučna drevesa drevesa, katerih les se nikdar v življenju umiri in da v ta drevesa udarja strela. Tako da, če bi jaz hotel te figure drgač obrniti, kot kar se je les vrtil, bi mi razsul, ne? Ker so napetosti v deblu tako močne, da ne zdržijo. Da bi počilo ali kaj. Te domača buku je bila V deblu je bila ta maska, pa sem pa še dve zraven naredil, tako da je trojica, ne? Tri obraze. Imamo tri maske, ne? Ja, to je pa zlati objem jablana. Zgodba o 50-letnici poroke. Fino. To je ena redkih stvari, da imaš idejo, pa tisto realiziraš. Pri vseh ostalih stvarih na tej razstavi je v glavnem to, da iščeš en dvogovor s deblom drevesa in kar ti omogoči, ti pa izražaš pol, ne? Thank you.
Kar je tole, les jablane, ta jablana je, to jablano je podrl vihar zaradi starosti, ker je bila krošnja prevelika in je deblo začelo odmirati. Tle se vidijo obrazi, naslov je izrazi stare jablane. Če gledava z te strani, so živeli ljudje, ki so imeli otroke. Vsaka stran je svoj portret. Ne? Če pa zadnji pogledava, so pa te ljudje imeli psa, pa so imeli konje, pa so imeli saden vrt. In to je zgodba doma moje žene v Lukovci. Tam, kjer je drevo rasel, je tudi ta zgodba v lesu nastala. Meni je zelo všeč, če ti les odgovarja, da dobiš praktično te značilnosti obraza, recimo oko, ne, pa ta oko. To je tise grča. Grča, ja. Grča in... To je pa ena veja bila, pa je druga barva. Naslov razstave, energija in sporočilnost dreves. To je na hruška bila stara preko 200 let in so jo morali posekati zaradi tega, ker se je nagnila in bi padla lahko na dvorišče, ker je rahla na morobu. Še koliko poškodovala, ne? Ja, še kaj spodi podrla. In zanimiv se mi je zdel to, da sem to sploh začel klesati. Ta del je bil votuk, je temen noter in ta izraz je bil v deblu, že viden. Pa te dve luknje sta bile tudi vidni v deblu. Tako da ta globina je bila, zato sem dal bolj tudi tak naslov. Vse čas. Tako ti bodo da se učeva malče. Da ne bova kaj. Nač ne bova, se sem jaz postavljal in koliko. To so pa pol moški, ženske, ja. Pa otroc, ne? Ja, ja. Na taka simbolika, namreč za mene je drevo izredno močen. Energetsko sredno močen živ organizem in te energije ponavadi ljudje ne znamo koristiti. Ne? Ja. Zdaj se že malo uveljavlja to, da so razne sprehajalne poti, pa si v cerknem, ki sem jih učil glesati maske, so vzpostavili eno pot, da si lahko ljudje zberejo drevo, in hodijo k njemu meditirati. To je na del županovega gozda, kjer rase na tisa stara okrog 1000 let, pa še druga drevesa. Pa še raste normalno, ja, zeleni pa vse. Ja, ja. Zanimivo, tisa je izredno drevo, ki jaz jo imam doma in so tu svoje agresivna drevesa, ki jih ima praktično nobena stvar na nič. Nažalost so pa strupena komplet razen tistega okrog semena, tista jagoda je užitna, drugače pa cel drevo strupen. Ja, ja, seveda, ja. No, to je les oljke. Ta petelin? Petelin je zapel. Sporočilnost hruška, ne? Ja, to je tole. To je to, ne? To je pa petelin je zapel. Je oljka. To je pa les kisovca ali pa octovc včas. Plesalka. Ja, to je
čez celo zimo ima take rdeče kosmate plodove in jih obdrži še do naslednje sezone, pa še dlje včasih. Rasla, kiselc je pa rasel tle v bližini in takrat so mi rekli, če ga hočem. Je žena rekla, vse imaš preveč lesa, vse ne moraš toliko sklesati, ampak potem sem pa začel klesati, so pa po koščke lesa hodili. Uh-huh. Kaj pretele ima Tatjana tudi zraven nekaj. Super, evo. Izreden, barno je izreden les, ne? Jo, vse lepo te vitre vidijo. To je belina, pa črnina, ne? Uh-huh. To je nosilni del debla, to je pa prehranjevalni del debla. Se fajn vidi, ne? Temnej pa svetlejši ja. Del. Imam občutek enega dvogovora med deblom drevesa pa med malo. In to je najbolj zame najlepši način izražanja in način klesanja. Tole so lesene prispodobe, to sem, je srebrna cipresa, to sem čistko klesal in so nastali pa te liki riba, temne je kon, pa še ostale, ne, tle kača. Če bi še nasičeva. To je en slonček. Slonček, ja. Zdaj drek vidi, ja. Ne, to ni zajček. To je lahko en maček ali goga od spod, no. Te pravim, to klešeš čistko, kar ti les ponuja. Kar so les ti da možnost, ne. Srebrno cipreso imamo doma, pa zaradi hitre rasti jo moramo vsak let malo zmanjšati, da se na zgodi kaj narobe. Uh-huh. So pa neke roke, ne? Govorica rok. Govorica rok. Tle vsak lahko poiše, če ima svojo roko zraven. Ne? To je les macesna. Tega sem moral posekati doma zaradi varnosti, ker je zrasel sam in je višina ene 20 metrov bila in so bile sosedove hiše tako bliz, da sem se skozi bal, kdaj bo padel na eno ali pa na drugo stran. In zgodil se je pa to, da sem pol take kose debla pustil džagane in recimo ta kos je drugo pomlad pognal zelene vejce. In je imel še toliko moči v sebi, da je pomladni sok prebarval tisto običajno črnino pa belino v te različne tone lesa. To so take stvari, ki jih les podari, ki klešeš. Ne? In kako dolgo delate eno tako skulpturo? Tako na leto sklešem največ do 15 stvari. Klešem pa vedno 3-4 stvari usporedno, ker vsako stvar najprej na grobo sklešem. Recimo, če bi to dolg časa pustil polno, uh-huh, bi mi to vse raznesel, ker so napetosti v deblu prevelike. Ne? Uh-huh. Ko pa to sklešem, pa pol lahko roke oblikujem, te detalje oblikujem do konca. In dobiš pol recimo noht, ki grča, ne? Ne? Recimo drug del istega debla je pa teh barv sploh ni bilo, je bilo pa sam črnina pa belina. V tistem delu ni bilo več soka. No, to je drevo življenja, no, pa zvreh. Drevo življenja, to je orh. Sicer
mlajši orh, ker tiste tipične črnine nima, ne, ker je že malo enobarven. Zgledam, da vsa mlajša drevesa praktično črnine, to se pravi nosilnega dela drevesa skoraj nimajo, ker so zdajšnja drevesa ustvarjali za dobo življenja 30 let, včasih so pa živela čez 100. Ne? Čez 100, ja. Ja. Še na drugi strani. Ja. Mislim, ne, najlepše klesati tako, da rečeš, bom videl, kaj mi bo drevo povedal. Povedal, pa ja. Pol tisto sklešete. In po tistem bolj oblikuješ in se izražaš po svoje. Jaz klešem vedno samo z dletom pa z batom, ali pa kijem, kakor hočete imenovati, ker sem ugotovil, da čim uporabim stroj, energetsko les uničem. In postane prazen. Meni je pa zelo važen, da se, da lahko dam, dodam sam svojo energijo, še do tisti, ki je že noter. Ne? No, to je recimo stara jablana, preko 100 let. Govorica. To so pa govorica, je pa govorica drevesa praktično. Klešeš po tistem, kar ti drevo da. Ne? Te obrazi, izrazi recimo so čisto v lesu. Ne? To, tle je bila pa na taka oblika debla, da je ta glava konjska nastala. Konjska nastala, ja. Ja, gledam. Ja. Ja. Tle not dobiš pa te, gledajte, kakšne barvne kombinacije so to. Tako da praktično se moraš podrediti tistem, kar ti les sporoča, tako da počne. Tako zasukaj, da se vidna glava. Ena taka simbolika govorica torza, divja češnja je barvno drugačna kot pa cepljena češnja. Cepljena češnja je les veliko bolj rdeč, tle imate pa relativno eno barvo. Eno barvo, ja. Malo te vitre, ki se vidi, mislim, letnice, ki se vidi vnotno. Ja, edin letnice, od tle sem pol, in so v tem hlodu pol še. Štuk se fajn. Dobite tle bo ja. Še dodaten do, en tak obrat debla. Obrazi Ruševja, to je Gorski bor. Na tej razstavi je teh 33 eksponatov, drugače pa 28 vrst lesov, tle tudi lahko spoznaš. Na razstavi. Na razstavi, ja. Spoznaš, ne, to. Drugače nimate pa nikoli tako skulpture napravljene, da bi v eni skulpturi dve vrsti lesa bila, samo ena vrsta. Ne? Zmer je en hlod, ker je sklošen iz enega kosa debla. Meni tudi ljudje, če me kličejo pa prosijo, če bi hotel vzeti kakšen kos njihovega debla, drevesa, ki so ga morali posekati, je v glavni razlog to, da bi vedel, da ta drevo še živi. In to mi je zelo velik pomen, da so naši ljudje ohranili še to mišljenje prednikov do odnosa do dreves, ne? Da jim drevo toliko pomeni, da bi želeli, da živi naprej. Ne?
Vidim, pol to lepo omogočite v skulpturi, ja, da živi naprej. Ne, ben še ni rekel, da bi ne bolj kaj naredil, ampak samo to me prosijo, tudi sami pripeljajo, samo zato, da vejo, da je njihov drevo še živi. No, teh primerov imam ogromno, ne, da zazvoni telefon in te kličejo ljudje, ki jih nikoli nis videl, pa jih tudi ne boš več videl, pa si sam to želijo. Tamle vam bom potem povedal eno zgodbo, sosedno, na sosednem imam drevo življenja, srebrna cipresa, ona taka simbolika družine, od začetka življenja. Ne. Oče, sin. Ja, men... men pa mama. Ja, men rojstvo, recimo, v življenju men ogromen, ne. Ker ste se dvakrat rodili. Ker to je začetek, ne, življenja. Ja, pa dvakrat ste se rodili, ne. A ja, to pa je moja zgodba. Čaka, če izpusim. Isto, kot je Simona, moja žena, ja. Ona se tudi pri sedmih letih drugič rodila. No, se pravim, tako imamo poseben dodatek v življenju, ne. Zato ga pa tudi vemo ceniti. Ja, drugače živimo, no. Ja. Nimamo zahtev. Jaz pravim, najboljši je, to je rojstvo za svet, to je pa ena simbolika v črnem gabru, da je bilo deblo. Deblo je imelo to obliko drevesa. Ta oblika je bila pa zato, ker je bil to zasut v plazu in ni mogel drevo se razvijati v normalno obliko debla. To je ploščat rata, ploščato deblo. Tako da ima center debla tle. Zato sem to tudi dal sem, da se vidi, kaj ti včasih sam les pogojuje, ne? Tudi oblika debla, tako da sem mogel recimo tle dodati figure še zadnji, da je bila zgodba polna. Ne? Črn gaber je eden izmed trših lesov. Nisem govorite. Tako nastajajo. To, zakaj se pa reče, črn gaber pa ima tako lep svetel les? Ja, sej, bel gaber bote videl, da je večja razlika, pol, ker rečeš bel gaber ali pa črn, ne? Uh-huh. Da je razlika. Ta je rasel nekje na Pohorju, pa me ga je prijatelj pripeljal zaradi oblike dejansko, ne? Ker je rekel, to se redko zgodi, da je oblika debla taka, kot je. To je pa Jezusovo rojstvo, ne? Ja, ja, rojstvo, ja. Teh rojstv imam čez 40, ne? Sam, tukaj sem dal pa zaradi, v glavnem, na to razstavo, ne zaradi vsebine, zgodbe, ampak zaradi drevesa, debla drevesa. To je recimo fige na les fige. Ta figa je rasla na Primorskem, na trasi nekdanje železniške proge Koper-Trst, ki je pa zdaj postala kolesarska pot, ne? In tam je ena znanka me je prosila, če jo pridem posekati, da je ne bo treba še poseka plačati, ker se je mogla ta umakniti, ker je preveč segala čez tisto linijo sedanje kolesarske poti, ne? Je zelo tak tipičen les, ne? Zelo enostaven, enobarven, pa relativno, ni trd, ne, je relativno mehak les to. Ni pa med najlahkejšimi, ne. No, to v tem je verjetno naredno, do zdaj, kar komor sem pokazal, to je les tele Marelce. Jaz, pri nas smo imeli marelce stare okrog 100 let, pa so bile tam ene 20 cm debelina.
No in v tej zgodbi, to je, naslov je Kačje leto, zato imate tle kačo. Dodal sem mi pa tem izročilem kitajskega horoskopa še oba krajca pa polno luno, ker ne glede na vse ostalo, luna vpliva tudi na človeka. V tem je zgodba, to je enkrat zazvonil telefon, in moški glas me je začel prositi, da pridem po deblu te marelce in sem rekel, nažalost ne moram toliko sklesati, kot kar me ljudje kličejo, polje pa ni dal miru in je rekel prav vse tist dan, ki je mene mama rodila, je vsadila to marelco. In to je bil pa vzrok, da sem mu rekel, bom prišel iskati. Pa sem jo moral še posekati, ker mu je praktično to drevo zaradi veličine zaprl vrt in dostop v garažo. Imel je takrat enega majhnega sinčka, žena je bila noseča in kljub temu, da je bilo to čist neobvezno, sem se odločil, da bomo naredili eno miniaturno družinco mu za spomin iz tega, iz enega kosa te marelce. In tist dan, ne da bi vedel, da bom prišel, je pred dvem dnem žena pripeljala iz porodnišnice še hčerko. Tako da je bila moja družina kompletna, tist, ker sem sklesal, je dobil in ima zdaj za spomin na svoje rojstvo, pa na rojstvo hčere. To so še dodatne zgodbe teh mojih dreves. No, to je tudi les jablane. To je bil pa drevo, ki je rasel severno od cerkve v Stranjah, v Kamniku. In je, so mi lastniki klicali, če bi hotel prideti iskati, ker je mi bilo to zelo drago drevo. Povedali so mi pa, da je to drevo raslo samo 45 let. Jaz mislim, da je približno 100 let, kot je tista stara jablana, ampak to je bilo staro 45 let in njegova življenjska doba je bila vzrok temu, da je mislim, ta izgled tega lesa je nastal zaradi tega, ker je drevo se cel življenje boril teh 45 let za preživetje. Rasel je tako moč, gosti ilovci, da tudi zraka ni bilo noter in takrat, ko so me klicali, se je drevo prelomil in so ga morali posekati, ampak jim je to zelo veliko pomenilo, da bi še nekaj ostalo. No in to je bila ena izmed reči, ki sem me prosil, če jih hočem predati, ampak sem rekel, jaz svojih stvari ne tržem. In če pogledate te obraze noter v deblu, ne, pa barve, kaj narava naredi. To je ena kača, ne? Preplet življen in naslov. Tudi kača, ja. To so take zgodbe, ki jih ne moreš predvideti, ki ti les podari dejansko. No, to je pa les mandla. Mandla, ki je bil cepljen in je prerastil možnost preživetja na lokaciji v Kopru, ker enemu znancu me je prosil, če mu pridem posekati. Zgodilo se je pa to,
da je možakar zbolil za rakom v tistem času. In takrat, ko sem jaz to zaklesal, je bil že v zdravilišču in sem te roke ljubezni in prošnje sklesal pol v ta spomin. Ne. Včasih mi sprašujejo, odkot so te kamni spodi, ne, ki nosijo to stvar. Jaz te stvari naberem na debelem rtiču, tam, ki morje požira obalo in imajo včasih te kamni še stoletne zapise preteklosti noter vtisnele. Ne. Tako da pol imate ti kamne in za svojimi zapisje. Ja, in les. In les. Ne. Je pa barvno simbolika zredna, ne? Je barvno, je res lepo, ja. Pa tudi pri manglu je zanimivo to, da kak sklešeš, jaz imam vedno vidno reze letov, nekoneč nabrusem. In pri manglu, če se ga primeš, je les popolnoma gladek. Imaš občutek tako, kot pri tem bi povedal, ker ljudje navejo, naši predniki so les zaščitili samo s čebeljim voskom. Čebelji vosek se raztopi v terpentinu, ki je dejansko tudi naraven, če je naraven, se kuhajo smrekove vejce, tako kot alkohol. In se bolj si se namaže. Terpentin, sam popolnoma čist terpentin je liter več kot 70 evrov in je strahota, ker se cene tiče. Ne? Ja, to pa res, ja. Se ker pa, liter pa hitro porabite. Ja, se pa dobi in značilnost tega premaza je, da les uvrne tiste barve, ker les, ko se suši, izgublja ton. Tisto, jaz pravim barvo življenja. Vosek mu pa to barvo življenja vrne, ne? Tako da dobiš dejansko les take barve, kot je bil, dokler je bil poln soka. To je ena zgodba. Lipa. To je pa lipa, ki ni tipična lipa. Ta lipa je rasla na Blejskem otoku. In ker sem takrat nekaj razstavljal na Blejskem otoku, so mi ponudili ten takle hlod. So me vprašali, če ga hočem, sem rekel, če za drugega ne, že za spomin. Ker pod ne vem, koliko časa sem bil na Blejskem otoku, še kot mladenič sem šel po ledovke, no, tle, v tem primeru sem se pa pelil. In so mi ta hlod pol dostavili do avtomobila. Ko sem pa doma začel klesati, sem pa ugotovil, da je kljub temu posekati so ga mogli, ker se je lipa začela sušila. In normalno, ko klešeš v hlod, je tako, kot pri človeku, da odmira začne notranjost debla. V tem primeru je bila pa notranjost popolnoma zdrava. Če pa tle pogledamo tole barvno kombinacijo beline, pa ugotovimo, da je odmrla, da je odmrl dotok hrane. In ko sem klesal, je bilo ta lipa, ki je drugač ena najmanj mehkejših lesov, je bila ta lipa trda kot orh. In tudi barvno je čist nekaj drugega, kot klasična lipa, ne? Tista je zelo bela. Ker je bilo pa takrat leto zmaja, jaz sem pa po kitajskem horoskopu zmaj, po našem pa devica, sem v zmaju naredil naroče pa še devico. No? Tako da je še ta zgodba dopolnila to. To je pa
Katalpa, skrite kaj, kaj figure, pa to za lesa? To je pa Katalpa, imamo pa doma. In tole veja se mora odžagati, ker je bila nevarnost, da, se, da bo urinila se v steno od hiše sinove. Pa sem rekel, bom poskusil, kakšen les je, potem pa ti les podarja figure. Ena figura, druga figura, tretja figura. Tretja figura, peklonjan. In to barvno, barvno, ta barvna dopolnitev je izredna, da v lesu vidiš te odzive, ne, take, kot je. To so take dodatne. Ne, tole, ki me ljudje sprašujejo, zakaj ne prodajam, jaz ne vem, to so tako kot moji otroci. Tele skulpture imajo vsake še zgodbo drevesa in to je nemogoče prodati. Tole me prosijo že 3 leta, če bi hotel prodati. Ne. Epa, imate doma toliko meseca, da imate, to če zdaj vsako leto napravite 14-15 figur, potem zdaj že imate v teh desetletjih svojega. Srečke sem hišo zidal, sem rekel, ki sem je lastno ročno celo sam naredil, ne. Je tudi veliko lesa ograjenega. In takrat sem rekel, bom dvignil. Zidat sem pa začel zato, ker sem nam želel. Takrat je bila ravno tista doba, ki je bila zemlja nacionalizirana in sem nam hotel vrt vzeti za pozidavo. Žena me je enkrat klicala, prid domov, ene količke postavljajo in takrat nisva imela praktično nič. Da sem rekel, pa mi dva zidat začela. No, in tako sem vrt ohranil, pa zidal sem pa zaradi tega višje, tako da je pritličje bilo prazno, ker sem rekel, so hiše okrog nas bojo vsi dol gledali, pa se nam moraš nekamer skriti. In pol je sin staro hišo obnovil, hči je doma. Tako nam je praktično pritličje, mi je ostal pritličje prazen in tam od je pa od leta 2000 vse, kar je nastal. Ne morem prešteti, ker se mi vedno zmeša, ker štejem, koliko stvari je noter, ampak računam, da je tam med 300 pa 400 stvari. Kljub tele razstavi je, zdaj se da saj normalno hoditi skozi. Ne, tako. No, tole je Brim. To mi je znanc prinesel en brim, ki ima, če malo bolj natančno pogledamo, ima letnice take, ki je ostrin od leta. In je tale kost debla bil, ta, kost, ta drevo je bilo staro vsaj po moje 200 let, če ne več, ne, do te debeline. Pa so pa bile te tle vejce in sem pustil to izročilo drevesa, tako kot je, sam malo sem dodal še, ne. Recimo, pri tem je zanimivo to, da se belina kleše tako, da se kolje, tako kot smreka. Črnina je pa zelo taka stabilna, ne. To imate kar neko ptico, čaplo ali pa. Ja, je nastal en tak obraz z dolgim nosom. Malo. Je pa tudi tata mala, ne, je ja, tudi ena mala ptica. Je pa čapla, je. Čapla, ne. Ko se, te figure pojavljajo v barvah lesa, ne. Imam tudi sam naslov Brinje. No, to smo pa za narastavo, za narastavo vzeli zato, ker noben še ni videl navadnega bezga take debeline. Ne? To, ta bezek je ras v Polanski dolini. Pa je, moj prijatelj me klical in je rekel prav, en sosob ga je posekal, pa se mi škoda zdi, da bi ga razžagal. A hočeš, da ti ohranim in je ta del debla v hranu. To si morate predstavljati, da je bilo to vse polno.
da je pa res bezek, se pa, če tle poskusiš, tle ima tisto sredinsko lukno, ki gre v deblu skozi, ne? Ker to je bil en vrh, to je bil pa drug vrh. To je bilo vse polno, sam če bi to polno pustil, bi mi raztrgal se komplet, ne? To je ena taka simbolika rojstva v obrazu. Poskusil sem tiste stvari, det, ki jih na prvi razstavi tle še ni bilo. So nastale po... Glih nekaj 10 let nazaj, ali? 2010 je. Ja, sem gledal na njihovi spletni strani, je razstava noter še v takrat. 2007, ampak ni bilo še tle. Tako te pa les oblikuje tudi obraze, ne? Tako da ga vi pa samo malo obdelate, pa je, ne? Kaj nastane, no? Ta razstava je tipično dvogovor med deblom in mano. Vse, kar je tle, je zelo malje takih stvari, da je bila ideja moja, ki je pojegovala tist, kar je nastalo. Zmeri naj vodu, drevo, les. Bolj izrazit klo tega macesta, ko so tam roke, ta je še bolj spomlad zaživ s polnostjo soka. In ta modrina je posledica, da je drevo skušalo tako, kot spomlad zaživeti, tudi če je bilo let že požagan les. So pa te barve pa globine v lesu, to so grče. To lahko malo zasučimo. To so take. Izračila dreves, ki jih zaznamo sam, če verjamemo v to, da bo nam boles sporočil tist, kar nam želi sporočiti. Mislim, da vseh teh stvarjek so danes tle mi je to uspelo doživeti. In ta občutek, da ti les podari nek svojo energijo, pa nek svoj izraz. Na naslovu razstave je poleg energije še sporočilnost. Zame so drevesa živi organizmi, ki živijo brez da ubijajo. To je edini živ organizem, ki ne ubija zato, da preživi. Vsi drugi poseben človek pa vse, kar za preživetje rab v glavnem ubije. Včasih me zelo zrevoltira, ko pravijo najemo mesa, ker se živaline bi smele ubijati. Jaz pa pravim, da solato ravno tako ubijemo ravno takrat, ki je najlepša glava. Ja, to pol pojemo. Ja, to pojemo. No, to je pa črn gaber. Je pa en tak preplet človeštva. Od otroštva do starosti, mladosti in tako naprej. To je zelo luštno plesati, ker se ta preplet figur iz ene v drugo ti daje polnost izročila drevesa. To je eden iz metrših lesov tudi. Črn in bel gaber sta oba trša. Prepletenost človeštva je naslov tega.
In ta preplet je obstojen, dokler eden ne manjka, tam pol nastane luknja. Še ga ni več noter. No to, ste rekel, sva se prej pogovarjala, tam pa bil Gaber. In zelo težko se predstavlja, da je bil ta bil Gaber tako debu, ne? Zdaj grih, ne? Tle je šla ena veja ven, pa tamle je šla ena veja ven, drugače je bilo pa to pa vdo deblo. In pri tem naslovu življenji je neko razmišljanje, ga bom prebral, da bomo lažje razumeli. Življenje je najlepše, če ga radi živimo. Izmenjava večjih izrazov življenja ni načrtovana. Veliko krat v življenju ni samo lahko in moramo plezati, zato tle plezajo, ne. Je življenje maska, v kateri iščemo pravi izraz, ko ga živimo. Edino med sebojna pomoč olajša plezanje. Najlepše je v življenju živeti s tistim, ki mu podaš roko. Je vrh življenja točka z razgledom spominov brez povratka. Iskanje življenju je polno novih odkritij. Namreč pri vsakem delu je naslov dela akrostih mojih razmišljanj pri tem, ki sem to klesel. Tako da si lahko predstavljamo, da je tle je en preplet tih življenj. So dva obraza, ne? Včasih pod človeku zasledimo. Tle se zelo dobro vidi razlika med barvo črnega gabra pa belega gabra. Ne? Uh-huh. Ta je zelo v svetu, čist drug ton, kot je on. Ne? Okay. So pa slivine maske. To je pa domača sliva, ki je zaradi starosti odmrla. Najprej me je tist sneg pred parimi leti v klestu vse veje in sem mogel džagati kos tega debla. In po 100 letih življenja drevo dobi svoje maske in svoje barve. Ne? Če bi se lahko ljudje tako spreminjali, bi bili mogoče starejši, še lepši, kot smo bili mladi. Tako se pa zgodi, da se moram podaljšati prometno dovoljenje, ker je zdravnica pogledala mojo sliko na prometnem dovoljenju izpred, ne vem, 50 let sem videl, da si je mislila, takrat je bil pa precej drugačen, kot je danes. To so take dodatne zgodbe. Tale javor. Imam pa zato zelo rad, ker je spomin na enega prijatelja in sorodnika, ki je živel nad Brezovco. Trenutno je moral vjeti v dom, ker je že preko 90. In tle lahko vidimo, recimo ta lok, je posledica odžaganega debla pred mnogimi leti, ki je rasel v to smer in to je dejansko zarastlina rane. In zaradi tega je ta lok možno bilo obdržati kot lok, ker je tako dorastel, da nima te napetosti, da bi se razklal. In tako valovanje dveh figur. Naslov je vrtinec. Če ga zavrtimo, je res podoben vrtincu. Ok,
To so pa izrazi, ki nastanejo takrat, ki pokažejo, kaj si v tistem času doživel, ko si klesal. Ne? Ne, to je pa od... To je simbolika. Ne, mislim, te grčke, a to... Ja, od koliko so tle grče, mhm. Je tle en kapeljce, recimo, ne, v vode. Ne. Mhm. Zato se tako vklesalo, to ni prilepljeno, to ne, vkles, je prav vklesano. Vedno je vse z enega kosa, nič ni dodano. Predstavljati se treba, da je bilo to vse polno, ne? Mm-hmm. Je bil tleh en hlod, to je bil pa odžagan nekdanjih drugih del drevesa, ne? Vse je mogoče v 50-ih letih zarasel. Ta divi petelen je črnika, ne vem, če poznate, kaj je to. To je zim zeleni hrast. Rasel je na debelem rtiču. In tudi ta kamen je iz debelega rtiča, meni je zelo všeč, ker so ti dodatki barv, pa kažejo preteklost tudi v kamenu. Ne. Čeprav jaz pri kamenu nimam občutka življenja, za les je pa značilen edin živ organizem, ki tudi, kar po drevo posekamo, ostane živ. Dokler ga ogen ne uniči ali pa da čisto popolnoma propade. Ne? V naravni poti. V naravni poti. Drugač pa lahko preživi tudi 1000 let. Če sebe pogledamo po dveh dneh, smo skoraj čist neuporabni. Ja. Še za smrti smo bolj problematični. Živjo. No, to je pa les mimoze. So plesalca. Če v delu debla drevesa zagledaš figuro pri takem lesu, kot je mimoza, praktično, ker se prst tiče, ni problem, ker prerežeš te nekroge. Ampak v tem primeru praktično dobiš pa vso muskulaturo, ne? Na obeh likih. In če dobro pogledamo, ima tale dekeljca še piko, lepotno piko na ličku, ne? Ta podstavek je pa simbolika prvotne strehe cerkve na Ptujski gori. No, to je pa zadnja stvar, je pa druge vrste, tale druga vrsta palme. Vsi gledalci mislijo, da je to vžgan les. Jaz pa, ko sem klesal, sem pa ugibal, zakaj je ena stran debla črna, ena pa svetla. In črnine je, čim obračamo, je črnine vedno manj. Tem je pa en domačin, ta je palma je rasla v Portorožu, pred dvema ali trem letem so se začele sušiti in to je ena izmed tistih palem in prijatelj mi je prinesel deblo. Tista palma tam je pa iz Kopra, je druga vrsta, je pa, sva se pa z eno gospo spoznala, ki je rekla, da ima tudi palmo za posekati in sva se zmenila, da ali pridem jaz posekat, da pa so ugotovila, da ima sina v Trzinu doma, da stanuje z družino in je, ko je prišla otroke čuvati sinu, mi je prinesla pol še kose tiste palme. Ta je pa iz Portoroža in značilnost te vrste palme je, da tista stran debla proti soncu ima les črn, in te črnine proti soncu največ, potem pa je vedno manj. Tista stran, ki je pa v senci, je pa svetla. In tipično za les palme so te bele pikce noter v lesu, ne? To pa samo palme. No, tako smo prišli do konca tega kroga.
Upam, da sva povedala vse, kar... Super, izčrpno, malo kjer je umetnik svoje izdelke tako podrobno opiše. Žena mi je sicer rekla manj govor, ki se bratov pozabljiv, ampak pri lesu me tudi pozabljivost nekako še kar nekam mine. No, mine. Ugotoviš. Hvala lepa. Prosim, vam tudi, da sodelovanje. Lepa, odprte in razstave bo pa do, daj, do 17. oktobra, ne, tu nekje. Do 18. oktobra. En mesec praktično. Uh-huh. In zelo sem vesel, da jih hvaležem organizatorjem za povabilo. Oblikovalki vabila za razstavo, da je ustvarila tako lepo zadevo za... Oh.